Pozdravljeni. Na vrsto je prišel tudi prispevek pred kvalifikacijami Velike nagrade Španije. Skupaj si bomo skušali pogledati vse tiste zanimivosti, ki so jih pripravile ekipe. Tudi tokrat bo prispevek razdeljen na dva ločena dela. V prvem si bomo ogledali tehnične novosti ter zanimivosti, v drugem bomo pa skušali razumeti razmerje sil za prihajajoče kvalifikacije. In vem, verjetno večina izmed vas čaka na posodobitveni paket Scuderie Ferrari, a tudi pri mnogih drugih ekipah so spreminjali manjše podrobnosti, imenujemo jih malenkosti, a v svetu Formule 1 tudi malenkosti štejemo. Zato sam ne bi kar tako preskočil tistega, kar so naredili pri Red Bullu, kjer vidimo res minimalen popravek tam na robu samega dna in predvsem na difuzorju. In ne smemo mimo niti Aston Martina, kjer so spremenili malce oblike tako končne plošče na sprednjem kot na zadnjem aerodinamičnem stabilizatorju. Zadeva, ki lahko na prvi pogled ni tako bistvena, ni tako zanimiva, ampak verjetno ima tudi svoj učinek. In prav pri Aston Martinu zanimivost. Namreč na bolidu Fernanda Alonsa je bilo poškodovano dno in tu lahko vidimo serijo posnetkov, kako se takšno poškodbo sanira oziroma dno popravi. Izgleda izjemno enostavno z bikomponentno epoksidno smolo, ampak važno je, da deluje. In sedaj pridemo do tiste točke, ki jo verjetno vsi nestrpno pričakujete, Scuderijo Ferrari in seveda bolid SF Pomišljaj 23. Mnogi so govorili o pravi verziji B, a od tega tu v Španiji smo videli bore malo. Nove bočne strukture, ki imajo drugačno obliko, ampak nič, kar bi se na primer dotaknilo samih obes ali vzmetenja. To nam pravi tudi poročilo uradni dokument FIA. In vidimo lahko, da Ferrari SF Pomišljaj 23 je izgubil tisto obliko na vrhu samih bočnih struktur, imenujemo jo tisto kopalno kat. Izginile so tudi reže. Namreč zdaj jih vidimo na zadnjem delu in če ste pravzaprav pazljivi, boste opazili, da so asimetrične. Namreč na levi strani jih je več kot na desni. In to verjetno je nekaj, kar je vezano na samo specifikacijo proge, verjetno v naslednjih velikih nagradah bodo tudi tu kakšne malce bolj vidne spremembe. A kar se tiče same širine struktur, ni nobenih bistvenih razlik. Namreč Ferrari SF Pomišljaj 23 je prav tako širok in tu se ne vidi kakšnega zmanjševanja oziroma kakšnega zožanja. Zgornji del, seveda same bočne strukture, se zniža proti zadnjemu paru koles, ampak to ne na tak način, kot smo videli pri drugih ekipah, kjer je ta padec bistveno bolj očiten. Na prednjem delu pod bočno hladilno režo vidimo, da se je struktura malce zožala, ampak ni tistega kanala, ki je tako značilen, na primer za Red Bull RB19. Vidimo, da pravzaprav bočna struktura je tu ravna, tako kot smo jo bili navajeni prej. In tudi samo dno, kar se tiče tistega zunanjega roba, je dobilo nekaj manjših popravkov, ampak sedaj bom iskren, pričakoval sem bistveno več.
Morda so novinarji ustvarili malce preveliko zgodbo okrog teh aerodinamičnih popravkov na bolidu Scuderie Ferrari, ampak to, kar vidim, bi sam osebno težko imenoval verzija B. Tisto, kar smo videli na veliki nagradi Monaka pri tovarniški ekipi Mercedes, je bilo bistveno več. A glavno bo ono, kar bodo pokazali na kvalifikacijah in seveda sami dirki za veliko nagrado. In če pogledamo rezultate prvega in predvsem drugega prostega treninga, bomo prav tako imeli nek dvom v mislih, kot ga imamo sedaj. Najprej bi rad poudaril nekaj. Na prvem prostem treningu je bilo kar nekaj preizkusov, nekaj testiranj, zato rezultati na prvi pogled niso relevantni. Treba je povedati, da pri Ferrariju so imeli dva različna bolida, za Charlesa Leclerca in Carlosa Sainza mlajšega. Na prvem tisto staro varianto, v drugem primeru ono novejšo. In po rezultatih skorajda identičen čas. Dobil sem tudi tabelo, kjer kaže rezultate, ki jih je dosegel Sainz in Leclerc v vsakem krogu, ko sta bila na progi. In vidimo lahko, da v bistvu neke razlike, ki bi bila očitna, ni, vsaj tako na prvi pogled ne. Res, videli smo na prvem prostem treningu Maxa Verstappena tam spredaj. A kot sem povedal, časi niso tako zanimivi, da bi jih lahko imeli za neko referenco. A rad bi vas tu opozoril na izjemno dober rezultat pri ekipi Haas. A poglejmo drugi prosti trening, kjer je bil zopet Max Verstappen najhitrejši, ampak tu vidimo, naprimer, da Fernando Alonso je tam, kjer smo ga vajeni. Nažalost, Lance Stroll ni bil tako hiter, ali je pa preizkušal kaj novega. Vidimo tudi rahel korak naprej pri Scuderii Ferrari, a oba voznika zopet z identičnim časom. Težava je v tem, da pri Haasu so bili zopet hitrejši kot Ferrari. In seveda, že mesto bolida ekipe Haas tako spredaj nam pove, da mogoče niso vsi šli na polno. A tu bi rad poudaril nekaj, kar je bistvenega. Namreč ekipa Haas uporablja vetrovnik Scuderie Ferrari, inženirje Scuderie Ferrari, pogonski sklop Scuderie Ferrari in menjalnik ter zadnje obese Scuderie Ferrari. Kako da kar naenkrat njihov bolid je vsaj na prostem treningu hitrejši od tistega, ki so ga pripravili v tovarni v Maranellu in toliko upov položili vanj. Morda so pri Ferrariju malce skrivali formo. Kot tudi ne verjamem toliko v slabo formo, slab dan Sergija Pereza. Še več, pri Mercedesu smo verjetno vsi mi pričakovali malce boljši rezultat. A tako Lewis Hamilton kot George Russell sta tam zadaj. Morda preveč zadaj. Menim, da mnogi izmed nas, navdušencev, smo pričakovali kakšen korak naprej in ne nazaj. A zopet je treba poudariti, da gre le za proste treninge, kjer pa je bilo nekaj zanimivega. Namreč mnogi so testirali pnevmatike z rdečim napisom v tistih daljših stintih. Jih bodo morda uporabili na dirki za veliko nagrado? Videli bomo skupaj. A rad bi vas opozoril, da tu pnevmatika C3 ima rdeč napis oziroma soft. V Monaku je bila ona z belim napisom ali hard, čeprav gre za eno in isto mešanico, in to nam da vedeti, da morda je tak izbor tudi možen. A vseeno vrnimo se k kvalifikacijam. Kaj bomo lahko pričakovali v soboto? Zagotovo Maxa Verstappena tam spredaj. Namreč njegov Red Bull RB19 je pokazal izjemno uravnoteženo šasijo
in rad bi tudi vašo pozornost usmeril k številu krogov, ki jih je napravil Max. Izjemno visoko, več kot 30. In to nam pove tudi, da Perez bo moral svojo formo izboljšati, čeprav ga pričakujem tam v drugi vrsti, posebej po tistem, kar se je zgodilo v Monaku. Na to se začnejo dvomi. Bo Mercedes spredaj, bo Ferrari, presenečenje kak Alpin ali celo Haas. No, varianta Haas me zaenkrat ne prepriča, ampak dovolim možnost, da tudi pri tej ekipi nas presenetijo na kakšnih kvalifikacijah. Čeprav menim, da je izjemno malo verjetno. A vsekakor od Ferrarija s tehničnimi novostmi sem pričakoval več. In tudi na prvem in drugem prostem treningu nižje čase. Zanimivo je pa nekaj drugega, da sta oba voznika dosegla približno enak rezultat. Ponavadi smo videli Charlesa Leclerca, da je bil vsaj 0,2 sekunde hitrejši. No, tokrat ni bilo tako, ampak lahko tudi zaradi tega, ker so vsi vozili malce počasneje, so skrivali ono pravo formo. A za danes, za prispevek pred kvalifikacijami, bo seveda to vse. Hvala za vašo pozornost in nasvidenje.